Vsem skupaj en lep pozdrav iz RTV Glaževna, zavetje vašega doma. 19. januarja smo složno prestali prvi zimski športni dan na daljavo. Če malo pobrskate po spominu, se boste spomnili napovedanega tekmovanja med dijaki in učitelji, kjer se je vsak posameznik sprehodil na najbližji hrib in tako zbiral višinske metre, ali pa se odpravil v ravnine in z vsakim korakom doprimogel svojimi dolžinskimi kilometri. Poti športnega dneva so nas vodile po kar 42 občinah Slovenije. Javljali pa so se tudi dijaki iz sosednje Hrvaške in celo en dijak iz Bosne in Hercegovine. Vabim vas, da si ogledamo prvi posnetek s fotografijami dijakov iz Slovenije in Hrvaške. Dijaki so poleg fotografij z različnih destinacij posneli svoje videe. V prvem delu si bomo pogledali 6 videoposnetkov, najboljši video pa prihranimo za konec naše oddaje. Zdravo, za današnji športni dan sem se izbral pohod po mestu Krško. Trenutno se nahajam na obvoznici, imamo pa tudi nekaj sonca. Zdravo, trenutno se nahajam na Rodnah. Za svoj cilj sem si izbrala rodensko cerkev. S seboj pa sem vzela nekoga, ki ni iz mojega gospodinjstva, ampak mi je zelo blizu. To je Rosa. Živijo, lepi pozdravi iz Grosuplja, tukaj je zelo sončno, ampak zelo mrzlo. Šel sem do 3 Ribnikov,
Zunaj so 3 stopinje, vreme je oblačno, nahrbtnik imam po vodu. Športni dan smo začeli v Pregradi, iz katere smo prišli do planinske hiže Kuna Gora. Planinska hiža Kuna Gora se nahaja na 380 metra nadmorske višine. Tukaj smo imeli zajtrk, za seboj smo vzeli kruh, salamo, sir, vodo in čaj. Potem smo se odpravili na vrh Kuna Gore. Vrh Kuna Gore je visok 522 metra nadmorske višine. Po vrhu Kuna Gore smo šli v Kostelgrad. Kostelgrad je trdnjava zgrajena na skali. Iz Kostelgrada smo šli po cesti do cerkve Svetog Mirka in tam se je končal naš športni dan. Nadaljujemo z izidi ankete in se vam zahvaljujemo, da ste jo v tako velikem številu izpolnili. V videoposnetku bomo videli vaše odgovore. Dogajale so se nam različne stvari. Po megli je posijalo sonce, tla so močno drsela. Nekateri ste pogrešali svoje hišne ljubljenčke, drugi pa ste jih kar vzeli s seboj na pot. Menda je celo malo manjkalo, da bi nekdo izgubil prsten. Vendar na srečo večjih težav pri športnem dnevu ni bilo. Bodite pozorni na kreativne odgovore pri vprašanju, kaj ti pomeni šport. Ne spregledajte pa tudi odgovorov na zadnje vprašanje in dijaka, ki si za naslednji športni dan želi padalstva. Upajmo, da se mu želja izpolni. Poglejmo si naše odgovore. I can't be sad with you. Just take my hand and fly up through the dreams where the skies are so clear. With you, I wanna stay with you. With you, I love the way that you love me today. Let's run up through the fields where the sun shines. Prvi zimski športni dan je bil zelo uspešen, saj se ga je udeležilo 195 dijakov in dijakinj ter 12 učiteljev. Zmaga gre v 2 razreda.
prvi A in četrti C. Oba razreda sta namreč zbrala povprečno 9,9 dolžinskih kilometrov. Tudi profesorji ste bili zelo uspešni, saj ste povprečno zbrali 9,36 kilometrov. Višinske metre je zbiralo samo 11 dijakov. Zbrali so 5826 višinskih metrov. Kot zanimivost pa naj povemo še to, da smo vsi skupaj zbrali 1356 kilometrov, kar je enako razdalji od Rogaške pa vse do pristanišča Dover v Veliki Britaniji. Za prihajajoči spomladanski športni dan bodo učitelji športne lahko upoštevali naše želje, saj smo dijaki nanizali kar precej športov, ki jih lahko vključimo spomladi. In sicer si želimo kolesarjenje, nogomet, curling, futsal, odbojko, fitness in seveda padalstvo. Za konec našega javljanja smo prihranili izjemen posnetek Urše Svetina, dijakinje 4. A razreda, ki se je res potrudila in na poseben način prikazala pohod na Resevno. Urša, iskrene čestitke! Dobrodošla v našo ekipo! Lep pozdrav! Moje ime je Urša, sem dijakinja 4. A razreda in sem današnji dan izkoristila v bistvu čisto za sebe in se trenutno odpravljam na Resevno, oziroma Javornik, domačini pravimo Resevna, ki je visoka 682 metrov nadmorske višine. Tako da ja, gremo, pet! Evo, trenutno se nahajamo nekje na pol poti. Čakam sonče, ker me malo zebe. Tako da gremo. Evo, zdaj smo pa že tik pod vrhom. Tako da se vidimo, ko bomo na stolpu. Nahajamo se na stolpu na Resevni, ki je visok 20 metrov. Glavno, fuj čudovit razgled, pač nekako je lepo, no. Nahajamo se pri Planinskem domu Resevna. Moj pohod je zaključen, tako da zdaj gremo pa proti domu na en topel čaj, ker že zmrzujem. Poročila RTV Glažana zaključujemo z mislijo Antonija Robbinsa in vas lepo pozdravljamo. Odločitve so tiste, ki kreirajo našo usodo.